Pozdravljeni! Danes se vam prvič predstavljamo s prireditvijo za vse z domače Tončka TV. Kot že vsi veste, je naša šola kulturna šola in sedaj, poleg izdajanega časopisa revije Tončkih mucev, začenjamo tudi z oddajami na Tončka TV, televizija za vse. V današnji prvi oddaji smo za vas pripravili kar nekaj zanimivih prispevkov. Šli smo na teren, povabili goste v studio, na daljavo, nekatere presenetili kar z obiskom na domu. Ali ste vedeli, da imamo na naši šoli pravi šolski bend? Prisluhnimo petošolcem. Validna in srečna, vsakič, ko vam zapojem spoznam. Z enim pogledom nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom nekomu lahko se nas spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen, biti nežen, hvaležen. Ne obupaj se, je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje. Najdi svojo pot in z njo vračam ti ljubezen, bit nežen, hvaležen. Ne obupaj se, je tvoj. Ujemi svoje
Nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom nekomu lahko se ran spremeni. Vsak ima pol, vračati ljubezen, nežen, hvaležen, ne obupaj se, je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje, najdi svojo pot in z njo vračati ljubezen, bit nežen, hvaležen, ne obupaj se, je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje, najdi svojo pot in z njo svet je tvoj. Nekateri naši učenci pa imajo srečo in so že v šoli. Poslušajmo, kako jim nagaja zima. Večina učencev pa se uči in vadi kar od doma. Ker je v ponedeljek Prešernov dan, je tokratna oddaja poklon našemu pesniku Francetu Prešernu. In že se selimo na Gorenjsko. Pa ponovimo, kdaj, kje in kdo je bil France Prešeren. Oglejmo si prispevek nacionalne televizije iz oddaje Infodrom. Začetek 19. stoletja. Namesto brnenja avtomobilov je po ulicah odzvanjal peket konjskih kopit. V zraku je bil vonj po konjskih figah in odpadkih, nosila so se dolga krila in klobuki. V tem času Slovenci nismo živeli v svoji državi, temveč pod Habsburžani v Avstro-Ogrski monarhiji. V njej je bil uradni jezik nemščina, slovenska besedila pa so strogo pregledovali cenzorji. Slovenci kot narod uradno nismo obstajali. V takem času je živel France Prešeren. Vsi poznamo tole njegovo podobo, v resnici pa ne vemo, kakšen je bil, saj nimamo niti enega njegovega zanesljivega portreta. Rodil se je v kmečki družini v Vrbi na Gorenjskem, pravo je doštudiral na Dunaju in nato nekaj časa delal v odvetniški pisarni v Ljubljani. Rad je imel vino in pesmi. Na Prešernovo poezijo je močno vplivalo prijateljstvo z jezikoslovcem Matijem Čopom. Pod njegovim vplivom je začel ustvarjati pesniške oblike, ki jih do takrat v slovenščini še nismo poznali, na primer sonete in romance. Prešeren je tako dokazal, da je slovenščina enakovredna drugim jezikom in dvignil raven našega knjižnega jezika. Prešernova najbolj znana pesem Zdravljica je bila zaradi drznega nagovora rojakov z besedo Slovenci in jasne zahteve po svobodi dolgo časa prepovedana. Tudi zaradi nje France Prešeren danes velja za enega največjih slovenskih pesnikov in simbolov, 7. kitico njegove Zdravljice pa smo si izbrali za himno. Njegovo podobo na kovancu za 2 evra nosimo v denarnicah. Nagrade za najvišje državno priznanje na področju kulture se od leta 1955 imenujejo Prešernove nagrade.
Torej, France Prešeren je za nas tako zelo pomemben, ker je bil prvi Slovenec, ki se je po kakovosti svojega pisanja lahko kosal z evropskimi sodobniki. Boril se je za to, da bi slovenščina postala knjižni jezik in za to, da bi bili Slovenci priznani kot samostojen narod. Vas zanima, katera Prešernova pesnitev je všeč naši ravnateljici? Prisluhnimo ji. Apel podobo na ogled postavi, ker bolj resnico ljubi kakor hvalo, zad skrit vse prek posluša, kaj zijalo neumno, kaj umetni od nje pravi. Pred njo skopiti čevljarček se ustavi, ker ogleduje smolec obuvalo, Jermenov meni, da ima premalo. Kar on očita, koj apel popravi. Ko pride drugi dan spet mož kopitni, namest da bi šel dalj po svoji poti, ker čevlji so po godu, meč se loti. Zavrne ga obraznik imenitni in tebe z njim, kdor napčen si očitar, rekoč, le čevlje sodi naj kopitar. Hvala, gospe ravnateljici. V naši praznični oddaji Prešernov po Prešernov gostimo 3 zelo zanimive gostje, Ano, Julijo in Jerico. To so dekleta, ki vedo vse in če več v pesniku Francetu Prešernu. Pozdravljene, vse 3 ste navdušene fanice doktorja Franceta Prešerna. Kaj nam lahko poveste o največjem slovenskem pesniku? Ja, seveda lahko marsikaj povemo. Ampak že kar na začetku moram povedati, da Franci, tako ga jaz imenujem, ni bil tako velik. Nekateri zgodovinarji celo menijo, da je bil zelo nizke rasti. Naj povem takole, danes bi si kupoval oblačila na otroškem oddelku. Zanimivo. Jerica, tvoja babica živi v Vrbi na Gorenjskem. Tam je bil rojen tudi Prešeren. Navdušuje me vse, kar je povezano s Prešernom. Vedno, ko grem k babici, se pomodim v hiši, kjer se je 3. decembra 1800 rodil France Prešeren. V njej je celo zibelka, v kateri so ga zibali. Še posebno me zanima vse v zvezi s šolo. Ali veste, da je mladega Franceta branja in pisanja naučila njegova mamica? Bil je zelo bister otrok. V osnovni šoli je bil med najboljšimi učenci, odličnjak, zapisan v zlato knjigo. Gimnazijo je obiskoval v Ljubljani, na Dunaju pa je končal pravno fakulteto in postal doktor prava. Kaj ga niso klicali doktor Fig? Bil je doktor prava, kot doktor Fig pa je bil znan, ker je okoliškim pamžem delil fige. Kaj pa njegovi hobiji? Kaj je rad počel v svojem prostem času, poleg pesnikovanja seveda? Rad se je zadrževal v krčmi in se pogovarjal s prijatelji. Med njimi je bil Matija Čop, pesnikov najboljši prijatelj. No, pa tudi v sebi je rad šofotal. Kako to misliš v Savi? V reki Savi? Veš, v tistem času niso hodili na letovanje na Slovensko morje ali v druga letovišča. Oni so se v vročih poletnih dneh kopali kar v reki Savi, kar pa je lahko zelo nevarno in se je žal usodno končalo za Francetovega prijatelja Matijo Čopa. Franceta je smrt prijatelja zelo prizadela. Matiji Čopu je posvetil več pesmi, med drugim tudi kar s Prisavici. Hvala, Julija, za te zanimivosti. Ana, nam lahko poveš še kaj o pesnikovem ljubezenskem življenju in njegovi pesniški muzi? Zelo rad je imel dekleta. Posvetil jim je številne pesmi. Judovsko dekle, Povodni mož, Pod oknom. Kaj ni pisal dekletom srne? Menda jih je objavil v nekem časopisu. Srne? Tole si pa res udaril mimo. Ne srne, pač pa gazele. Res so posvečene dekletom in tudi v časopisu so bile objavljene. Kar pa se tiče žene in otrok, imel je 3 otroke z Ano Jelovšek, čeprav se z njo nikoli ni poročil. Posvetil pa je pesem Nezakonska mati. Njegova največja ljubezen je bila Primicova Julija. A njegova ljubezen ni bila nikoli uslišana. Postala pa je navdih za pesnikovo največjo mojstrovino Sonetni venec, kjer v akrostihu prva črka vsakega verza prebrana navzdol tvori ime ljubljene osebe, Primicovi Juliji. Kako romantično. Prešeren res ne bil srečen v svojem življenju.
Še dobro, da ni bil srečen, ker potem bi bil nesrečen cel slovenski narod. Tako pa lahko častimo njega in njegove pesmi. In 7. kitica njegove Zdravljice je himna Slovenije. Hvala, dekleta, za vaš prispevek v naši oddaji Prešerno pa Prešerno. Želim vam lep Prešernov dan. In gnale bodo noče bolj veselo, ko rože, kadar mine zima huda in spet pomlad razklada svoja čuda. Razsipa po drevesih cvetje belo in toplo sonce vabi ven čebelo. Pasti rumene, zarjene zamuda, v grmovju slavček poje spet brez truda. Veselje preleti naturo celo. Vem, da niso vredne take sreče, od straha da nadležne poezije, bi ne bile ti mi srce trepeče. Naj pesmi milost tvoja vsaj obsije, ki iz njih hladiti rane si skeleče. Poet tvoj nov Slovencem venec vije. Sedaj pa se preselimo na teren. Besedo predajam Lučki. Lučka, se slišiva? Ja, Ožbej, slišiva se. Javljam se s terena. Poglejmo si, kako je slišati Prešernovo Zdravljico pri pouku nemščine, angleščine in pri glasbeni umetnosti. Zdravljica, Trinkspruch. Freunde, die Rebe hat nun wieder den süßen Labetrunk beschert, der unsere Pulse hebet, der Herzen uns und Augen klärt, der ertränkt, was da kränkt, der Hoffnung in die Brust uns senkt. Wenn seit der erste frohe Toast in Freunde wohl gebracht, der Heimat der Geliebten, sie waren Gostheimat macht. Euch dann hier, Bruder, ihr Slovensonne fuhr und fuhr. Es mögen Blitze treffen, den Feind aus hoher Wolkenbahn, denn frei wie es gewesen, sei unser Vaterland fortan, und zersprengt und verdenkt die Fessel, die es jetzt neu zwängt. Versöhnung, Glück und Eintracht, kommt, wendet euch zu uns auf neu. Kinder, ihr des Ruhms, alle euch die Hände euch getreu, dass die Macht neu erwacht, mit ihr dir, wie uns lacht. Erhält auf Gott ihr Iden, Slowenien Rosen, schön und feind, nicht gibt es euregleichen, ihr wunderholden Magdalein. Sonne Kuhn, mogt erziehen, der Feind zum Schreck, auch zum Gewinn. Ein Hoch und jungen Mannern, ich unsere Hoffnung, unsere Lust, kein Gift soll ihr ertoten, die Heimatleib in eurer Brust. Seid bereit, wo ihr seid, das Land zu schützen, ruft die Seid. Es leben alle Völker, die sehnend warten auf den Tag, dass unter dieser Sonne die Welt dem alten Streit einstag. Frei sei dann jedermann, nicht Feind, nur Nachbar mehr voran. Zuletzt noch lasst uns trinken auf unseren Wohl die flüssige Glut, auf uns, die wir verbrüdet, weil wir im Herzen treu und gut. Viele Jahr, sonnenklar, jedweden Guten unser Schar. The vintage France is over, and here sweet wine makes once again. Set eyes and hearts recover, puts fire in every vein, drowns dull care everywhere, and summons hope of despair.
To whom with acclamation and song shall we our first toast give? God save our land and nation, and all Slovenes where'er they live, who own the same blood and name, and who one glorious mother claim. Let thunder out of heaven strike down and smite our wanton foe. Now as it once had striven, may our dear realm in freedom grow. Let fall the last chains of the past, which bind us still and hold us fast. Let peace, let conciliation come back to us throughout the land. Towards their destination, let Slavs henceforth go hand in hand. Thus again will honor reign to justice pledged in our domain. To you, our pride past measure, our girls, your beauty, charm, and grace. Here surely is no treasure to equal maidens of such race. Sons you bear, who will dare defy our foe no matter where. Our hope now, our tomorrow, our youth we toast and toast with joy. No poisonous blight or sorrow your love of homeland shall destroy. With us indeed you're called to heed its summons in this hour of need. God's blessing on all nations who long and work for that bright day, when earth's habitations, no war, no strife shall hold its sway, who long to see that all men free, nor more shall foes but neighbors be. At last to our reunion, to us the toast let us resound, since in this gay communion by thoughts of brotherhood we're bound. May joyful cheer ne'er disappear from all good hearts now gathered here. Še vedno smo na terenu. Tokrat se bomo od smokih violine spraševali, kam? France Prešeren, kam? Prijatelji vprašajo me kam. Vprašajte raje oblak neba, vprašajte raje val morja, kadar mogočen gospodar drvi jih sem ter tje vihar. Oblak ne ve in val ne kam nese me obup ne znam. Samo to znam, samo to vem, da bred obličje nje ne smem. In da ni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Selimo se k najini von na njun dom.
Prešeren so neke nesreče. O vrba, srečna, draga vas domača, kjer hiša mojega stoji očeta, da buka žeja me iz tvojega sveta speljala ne bila Ulfiva kača. Francek med čežinice je rodil, a vseeno učenjak je bil. V zlato knjigo vpisal se je, za te in za vse večne čase. Po pravni fakulteti se vrnil v Ljubljano, kjer spoznal je svojo damo. Primičevo Julijo v cerkvi je spoznal, a ga je pogled izdal. Saj bila je višjega rodu kot on, zato z njo poročiti se ni smel, a vseeno obupati ni želel. Ko odvetnik je postal, pesmi pesnil je, a Primičeva Julija postala muza je. Včasih njegova dela spoštovana niso bila, a zdaj slavimo iz vsega srca. Napisal je Zdravljico, da nas poroči, kako pomembno je svobodno dihati. Zato Slovenci smo jo za himno vzeli in jo svobodno zapeli. Zato 8. februar slavimo, da ga počastimo. Res sta bili odlični. Če bi jo lahko videla v živo v šoli, ko bi le obstajale dobre vile. To je bilo s terena vse. Vračamo se nazaj v šolo. Tako
Nadaljujemo z javljanjem s terena. Ja, Ošpej. Sedaj pa pokukajmo še k drugošolki Ivi in prvošolcem na dom. Povedala bom zgodbico o povodnem možu. Napisal jo je pa France Prešeren. V Ljubljani je živela deklica po imenu Urška. Urška je bila najlepša deklica od vseh drugih deklic. Nekega dne je šla Urška na sprehod. Vsi fanti so bili zaljubljeni vanjo, punce so bile jezne na svoje fante. Nekega dne je bilo v Ljubljani ples. Celi dan so jo spraševali, če lahko plešejo z njo. Ampak Urška ni hotela plesati z nobenim. Nato pride do nje najlepši fant na tem plesu in jo vpraša, če lahko pleše z njo. Urška pa ni tega vedela, da je to. Nato sta plesala in plesala in plesala. Urška je bila ponosna na sebe, da je plesala z najlepšim fantom. Nato so vsi nehali plesati, zaradi tega, ker sta tako hitro plesala. Tudi orkester je nehal igrati zaradi tega, ko sta tako hitro plesala. Pa so prišli črni oblaki in se je začelo grmenje. Povodni mož je pa rekel Urški, naj se nič ne boji. Urška je pa bila zelo, zelo prestrašena in je rekla, naj malo počijemo, noge me bolijo, utrujena sem, je rekla Urška. Povodni mož Urške ni poslušal. Jo je močneje prijel. 3krat sta se še pri bregu zavrtela in sta izginila v temno vodo. Od takrat ni noben več videl Urške. Prisluhnimo pesnitvam naših devetošolcev, ki so sestavljali enajstke. To so pesmi iz 11 besed, doslej poznamo samo v nemškem jeziku. Od danes pa prvič tudi v slovenskem. Trbovlje, srečno veselo, mesto se smeji, v delu mene živi kultura. Za sabo je malo, dobre družbe dosti, polno zelenja, mlade radosti, življenja. Družina, ljubeče skrbna, združuje in razdvaja, je vedno tukaj zate, sreča. Funšterc, sončno rumen, čaka na krožniku, lačen, čakam na vilice, sit. Rudnik, dolg, temačen, pod zemljo skopan, kopanje premoga, rudari, nevarnost, tema. Knap, delaven garač, hodi v jamo, upa, da se vrne srečno. Na naši šoli dokazujemo, da je tudi nam mar za slovenski jezik in kulturo. Nihče v Sloveniji se še ni lotil 11 v slovenskem jeziku. Bravo naši devetošolci! V naš studio smo prijeli kar nekaj ustvarjalnih prispevkov učencev. Kaj
se je zgodilo z Urško v kraljestvu povodnega moža. Urška od jeze začne kar jokati, saj misli, da smrt jo čaka za vrati. Misli, da vrata se bodo odprla, a to misel je za zdaj raje zastrla. Povodni mož je vprašal, zakaj joka in joka ter čaka na maj. Saj noče njenega življenja prikriti, rad bi le, da se gre z njim poročiti. Urška začne se mu jezno smejati, saj misli, da če se z njim poroči, bo morala cele dneve garati, od jutra pa tja do temne noči. Povodni mož zdaj žalosten postane, ter spusti Urško nazaj na poljane. Urška je vsa vesela, saj prišla je nazaj, a nikakor ne ve, kaj čakajo zdaj. Od tistega dneva dalje povodnega moža obiskuje, ter mu glede deklet lepih svetuje. Zdaj povodni mož poročen je, deklica Urška pa se nežno smeje. Povodni mož je odpeljal Urško v njegovo podvodno kraljestvo. Sprva je Urška želela iti domov, ampak potem je povodni mož ponudil sobo iz srebra. V srebrni sobi je ostala 3 dni. Po 3 dneh je Urška dobila sobo iz zlata, da bi ji bilo čim lepše, ampak še vedno ni bila vesela. Povodnega moža je skrbelo, kaj se bo zgodilo z Urško, saj je bila slabe volje, že odkar je prispela, saj se ni nikoli nasmejala. Vprašal je, kaj jo bo spravilo v dobro voljo. Povedala mu je, da bi rada samo še enkrat videla svojo mamo, da se lahko poslovi od nje. Povodni mož je o njeni želji razmišljal še celo noč. Odločil se je, da bo peljal Urško do njene mame, da bosta lahko skupaj preživeli en dan. Zjutraj pri zajtrku je Urški povedal to novico. Urška pa ga je od veselja objela, njega pa je to zelo razveselilo. Končno je prišel dan, ko je Urška videla svojo mamo. Urška je mami povedala vse, česar ji še ni. Zelo sta se zabavali. Nažalost pa je prišel večer in Urška se je morala posloviti od mame. To je bilo najtežje slovo v Urškinem življenju. Povodni mož je prišel po Urško in vrnila sta se v podvodno kraljestvo. Urška je odšla spat, ampak ni mogla zaspati. Celo noč je jokala, saj je vedela, da ne bo nikoli več videla svoje mame. Urška se je počasi le sprijaznila, da bo živela v kraljestvu s povodnim možem, ki jo je imel zelo rad. Tudi sama ga je sčasoma vzljubila, a nikoli ni pozabila svojega doma. Kako pa bi se znašel France Prešeren v današnjem času? France Prešeren bi se v današnjih časih najbrž zelo težko znašel. V njegovih časih so moški nosili klobuke, cilindre in so jih privdzigali, ko so se pozdravljali. Danes skoraj nihče več ne nosi takšnih klobukov. Francetu bi bilo najbrž tudi čudno, da ni konj in koči in da se ljudje sedaj prevažajo s čudnimi prevoznimi sredstvi, avtomobili, avtobusi, letali. Zelo bi bil navdušen tudi nad hitrostjo, s katero vozijo vlaki, da se lahko iz Ljubljane na Dunaj pride v nekaj urah in ne v dneh. Prav tako bi bil najbrž tudi začuden nad otroci, ki neprestano gledajo neke čudne elektronske naprave in govorijo, da se igrajo in družijo s prijatelji, medtem ko v njegovem času so se otroci igrali na ulicah. Za Franceta Prešerna bi bila novost tudi pisanje na računalniku, saj so v njegovih časih pisali le na roko. Kako bi bilo še sploh zanimivo, ko bi svojo pesem lahko natisnil kar na domačem tiskalniku. Začuden bi bil, ko bi opazil, da noben več ne nosi dolgih plaščev, ki so jih nosili v njegovem času, temveč vsi zdaj nosijo debele, puhaste bunde. In najbrž bi ga presenetilo tudi to, da v današnjem času učitelji nimajo več palic za kaznovanje porednih učencev. Če bi Prešeren živel danes, bi bilo verjetno vse drugače. Najbrž ne bi pisal enakih pesmi, mogoče sploh ne bi živel v istem kraju. Ker že lep čas živimo z virusom korone, mu po vsej verjetnosti sploh ne bi bilo všeč. Vsak dan bi moral preživeti doma in ne bi dobil navdiha, ki ga je, ko so se ljudje lahko prosto gibali naokoli, dobil zunaj.
Pon se je več kot odpravil do vaških gostiln, danes pa tja še na kavo ne bi smel. Časopis bi lahko bral samo doma. Res pa je, da bi svoje zamisli in občutke namesto z listki lahko pošiljal v kratkih sporočilcih kar s telefona. Mislim, da se danes v Sloveniji ne bi dobro počutil. Ne bi smel potovati tudi na Dunaju v šolo, ne. Dela bi od doma. Mogoče sploh ne bi bil pesnik, ampak samo uspešen odvetnik, za kar se je tudi šolal. In ker je v našem času gotovo ne bi delal brezplačno, bi se namesto s kočijo vozil z drago limuzino. Kupil bi veliko hišo v Stari Ljubljani, v Vrbi pa bi imel vikend, da bi se smel gibati med regijami in bi ga nadehovalo še kaj drugega kot Ljubljana. Letošnja zima na Gorenjskem bi mu bila verjetno velik navdih. Mogoče bi bil minister za kulturo ali pa za svoje dela danes gotovo prejel kakšno kulturno nagrado, mogoče celo Nobelovo. Le kam bi z vsem denarjem, ker mu ta ni veliko pomenil, bi ga verjetno dal kulturnikom. Namesto ljubezni do Julije bi danes Prešeren v svoje pesmi in druga dela prav gotovo velikokrat okličeval virus korone in se pritoževal, zakaj mora ostati doma. Nedvomno bi se pridružil katero od skupin na družbenih omrežjih, ker bi sproti objavljal svoje dela in bi ga ljudje lažje in raje spremljali. Mogoče bi se pridružil kakšni gledališki skupini, ampak tudi to nadaljavo. Veliko sledilcev bi imel na Twitterju, sonetni venec in druge sonete bi lahko objavljal kar v elektronski obliki, po knjižnicah in knjigarnah pa bi jih lahko prebiral kar sam. Če bi Prešeren živel danes, njegovega portreta sigurno ne bi naslikali šele po njegovi smrti. Na Facebook in Instagram profilu bi objavljal selfie in zgodbe že ves čas tudi sam. Ali pa bi to delal za kdo drug. Mogoče bi se danes srečno zaljubil. Mi bi brali vesele pesmi, polne upanja in lepih misli, o sonetih nesreče ne bi bilo ne duha, ne sluha in niti ne o oških zalih. Če bi France Prešeren živel danes, bi verjetno še vedno pisal svoje dela, mi pa bi ga morali čakati na vsakega posebej. Kdaj pa bi imeli kulturni praznik? Mogoče praznovali na njegov rojstni dan in bi bil praznik ta veseli dan kulture 3. decembra. France je bil res velik pesnik svojega časa, še vedno pa živi v svojih delih, namesto v zvezde pa ga kujejo vsaj na kovance za 2 evra. Šolanje nadaljavo v času Franceta Prešerna.
Menim, da bi bilo šolanje na daljavo v času Franceta Prešerna skoraj neizvedljivo. Se sprašujete, zakaj? France Prešeren je živel v obdobju od leta 1800 do leta 1849. V tem času šola ni potekala tako kot danes. Ni bilo veliko učbenikov, delovnih zvezkov pa sploh ne. O internetu pa se jim v tistih časih najverjetneje še sanjavali. Kaj šele o videokonferencah? Glede na vse to menim, da bi šola od doma v Prešernovem času potekala težje kot danes. Učitelji bi morali že veliko pred obravnavo določene učne snovi poslati pismo vsem učencem, kaj se morajo naučiti in predelati v tistem tednu oziroma dnevu. Ker tudi fotokopirnih strojev ni bilo na voljo, si lahko mislimo, koliko pisem z navodili bi učitelji morali napisati za cel razred in za tako dolgo obdobje, kot ga imamo danes. Če bi učitelj želel preveriti znanje svojih učencev ali pa samo preveriti, če so bile vse naloge opravljene, bi učenec moral zopet poslati pismo učitelju. Za pošiljanje pisem bi nažalost porabili veliko denarja, zato bi tisti, ki si ne bi mogli privoščiti stroškov pošiljanja, morali osebno prinesti pismo v učiteljev nabiralnik, če bi bil dovolj blizu, seveda. Če učenec česa ne bi razumel, bi zraven naloge v pismo napisal, kaj ne razume in potem spet čakal na naslednje pismo učitelja, kjer bi mu snov, ki jo ni razumel, razložil še enkrat, morda na drugačen način, prilagojen učencu. Lahko si mislimo, kako počasi bi potekalo takšno učenje. Po drugi strani pa bi bili učenci veliko bolj fit, ker bi se več gibali, ko bi odnašali pisma na pošto ali do učitelja. Še dobro, da se nam je korona zgodila v današnjem času, kjer imamo na voljo vso sodobno tehnologijo, s katero si lahko pomagamo pri šolanju na daljavo. Kljub temu pa upam, da se bomo vrnili v šolo in da se bomo na hodnikih kmalu spet srečali. Adijo! To je bilo s terena za danes vse. Se vidimo prihodnjič. Tako pa smo prišli do konca naše prve oddaje na Tončka TV, televizija za vse.